човек, когато ние желаем да бъде в тези дискусии, къде бъдаше по окончание, поради не да се... Първи девети, нич 8, тож директ из хотела Примус. На национални телевизии потека предволилно съочене председников и председнице странк. Тож директ се нахавам в хотелу Примус. Примус Трубер, велики словенски езикословец, би зело zanimivo dojemam tole, kar se dogaja po televiziji, uporaba slovenskega jezika, destruktivna uporaba jezika, konstruktivna uporaba jezika. Bistveno pa je, da se zelo mnogo govori in zelo malo konkretnega pove. Kdor teh programov ne zna pravilno sprejemati, jih gledati, predstavljajo zanjo ali zanj stres, vse so nekateri odgovori res na meji absurda. Dobro večer, dragi gledalke, spoštovani gledalci. Predsednike parlamentarnih strank zaradi obveznosti v Bruslju je manjkal le premijer Janez Janša, so v današnji skoraj da dve urni oddaji pojasnevali svoje poglede na razmero v državi in nakazali tudi nekatere rešitve, če bo njihova stranka seveda sodelovala v naslednjem sklicu parlamenta. Povemo kratek povzetek razprave. Predsednik SLS-a in podpredsednik SDS-a sta med neuspehe vladajoče koalicije prištela nesprejetje pokrajinske zakonodaje. Medtem pa je predsednik Desusa kot slabost tega mandata navedel ravno izsiljevanje s pokrajinsko zakonodajo, iz katerega pa je Erjavčeva stranka potegnila draginjski dodatek. Milan Zver iz največje vladne stranke je pritrdil predsedniku opozicijske SNS Zmanu Jelinčiču, da se je vlada prepozno lotila protivrhunskih ukrepov. Predsednik NSI-a pa, da bi vlada morala stopiti na prste gradbenemu lobiju. Predsednik SNS-a je med vladne uspehe prištel brezplačen vrtec za drugega otroka, predsednik Lipe pa strožje kazni za pedofile. Predsednik Zaresa je zadovoljen, da je vlada sprejela protikadilski zakon. Predsednica LDS-a pa, da je v Sloveniji manjša brezposelnost. Predsednik največje opozicijske stranke je zadovoljen, da je vlada stopila v evrsko in šengensko območje. Razpravo pa je razumelo vprašanje, kaj je nacionalni interes. Kaj proč nacionalni interes je zamenjava Janeza Janše z položaja predsednika vlade? Nacionalni interes po bližnjem današnji stranki Zares je, da se spremeni stanje, v katerem več kot 60% mladih in zapravljenih ljudi bodi si ne more najti službe, ali pa podobi samo službo za določen čas. Se ne povera tega, koliko od teh pogodb zaposliti je za določen čas. In pogovarjate se z vladi in naredite kakšno raziskavo, da vidite, da je večina teh pogodb za določen čas. Ni 60% mladih brez službe, nasprotno 26% mladih je bilo leto 2000, je imelo težave z službo, z brezposelnostjo, danes ima komaj 16%. Erjavec vidi nacionalni interes v pravni državi. Imamo potem primere, ko je množica državljanov nezadovoljnih, zato ker se jim zdi, da nam morajo uveljaviti pravic, ki jim pripada po ustavi in po zakonu. Nacionalni interes je obramba lastne države in njenega ozemlja, obramba identitete naroda, obramba lastnega jezika. Zagotovo je naš nacionalni interes tudi ohranitev celovitosti Piranskega zaliva. Pahor je med soočenjem izpostavil, da se vsak slovenski novorojenček rodi z dolgom v višini 18.000 evrov. O bruto zunanjem dolgu se je govorilo tudi na volitvah leta 2004. Takrat se ugotavljalo, da znaša na posameznika približno 6.000 evrov. Danes znaša 3 krat toliko. Ali se strinjate z mojo trditvijo, da danes Slovenija več potroši kot zasluži? Skratka, rast zadolževanja je višja od rasti GDP-ja. Da li ne? Se ne strinjam z vami, ker vi zmešate. Res da je dolg velik, ampak to ni dolg vsakega dojenčka. Dojenček, potencijalni davkoplačevalc, je samo odgovoren in bolj odgovoren za dolg države, ne pa celotne Slovenije. So pa predstavniki parlamentarnih strank odgovarjali tudi na splošno vprašanje o Sloveniji. In nihče od njih ni v celoti poznal odgovorov. Vedno ima rušilno moč. Skoraj 2 milijona prebivalcev v Združenih državah Amerike. Prvi deveti, nič 8, tož direkt, Ferrarca Domega.